Das sind die Auftakt. Chinelle, so die Verlierer. Auftakt sind die Demos. Eine Chinelle, aber pas Nogo, der bist ja Bobbu, hopp, bist ja mir doch kein Ritten. Ja, Papa, nein, wo ich das Sam Harmonico mir an das Paket jetzt Sam sehr spielen, mein Gott. Tak da, tale je bila lepa, to te moram pohvaliti. Ena, sam ena, sem si jo sprot izmislil. Ena lepših zadnje cajte, veš. Ti, samo zdaj bi se lahko ti pa malo intenzivno pripravilo, rečemo, zdaj prehaja to te veliki praznike, veš. Tekoči pa to. To ti so pa maške. Tak da. Najlepši je Martino, ja? Pa Velika nedelja pa Božič, to bi najrejši. Ja. Pa Velika nedelja, je skor tako Martinu, bi rekel, ne? Ja. Samo za Martinu še je malo boljše, ko se malo več pije, za Veliko nedeljo se malo več je, ne? Ja, ja. Ja. No, oglavnem, fajn je prej kaj spit, ne? Ko se veš na prazno želodec jest, koliko že gre to? A, na prazen, ne moreš prej nekaj spit, ko na prazen želodec ne moreš orn kje jesti. Jo, bi, no, tako. Jaz je ja. Umešo to no, nekako, to je tako, glavno. Ko sem bil jaz pri tebi, sit nisem bil ločen, sem pa fajn bil, ne? Ja, ja, le. Sam si še jaz tudi zelo ja. Mrdo. Sam jo. Si kriv, jaz ti tudi ne morem pomagati, veš. Da te mi jaz dovolj not gotajek tišel, tako se guzke fojtrajo, nič druga, veš. Tak da, dragi Mihač, le, jaz sem rekel zdajle. Intenzivno se je treba pripravljati, da je človek pripravljen, da ga kaj ne se reče to preseneti. Tak, tak. Vsak dan je treba kak deci, 2, 3, 4 rukn, počasi stopnjevati, ne, da te pol ne rukne preveč, veš, za Martinovo. Vse veš, pol za Martinovo pa šus, pa te tisti šus te lahko vbije, ne, jo. Letina kaže dober, kak pri tep. To skoho imamo mi letos. Kak pri tep. Tako še ga nikoli ni bilo, ampak res, veš? Ja, dober, toliko. Kake sorte bo, mislim, če bo dober, to mene zanima. Dober, vse veš, da imam stare sode, ko že malo pojesi in duh, samo vse je vredi pul, veš. A to ti je zdaj, ko je lahko sam na besedo, verjamem pa to, je? Ne, hecal sem se, vino je vrhunsko, ti ga dal drugi zaprobati. A, fajn, fajn, no. Že komi čakam, že komi čakam. A si ti kdaj videl kakega gospodarja, da si prišel k njemu, pa ti je ponudil deci, pa ti je rekel, moje vino pa ni najbolj. Vso greče, pute ga probaj, kak je dober, sok. Niti enka ni rekel, da ne moj slobo vino. Vidiš, zdaj je... Enkrat moram to ti bojati, enkrat sem v Zagorji špila dol, veš? Ja. Pa smo šli v eno klet, bolj tam na pijače, je rekel, pojdi, gremo k meni. Je rekel, ti mi ponudil, je rekel, takega še nisi pil, ko mi ga dal v roku, tako me je streslo. Pa ne daj Bog, da bi mi bil na šuh kapno, takoj bi bil ljuki imel na šuhi. Jaz bil enkrat zram, ko je jedn so se ga malo napil, veš? Jo. Pa je pištolo ven potegnil. Jaz pištolo nalado, je ga drapno noter v tist sod. Vin je bil tak kiso, da metek not je per leto vjen ne več. A ga pojelo. A je že prej poželil noter. Tak je bil, ne, samo letos res pravijo, da je tak in cukra prav in vsega, pa kar je najbolj važno, da ga davk ne bo zmanjkal, jele. Tak da je pa drug problem, veš, tak da se bomo pa mogli tak intenzivno skup spraviti, jele, da čim prej to v kraj spravimo, da se ne bi ki tam pojel proti pomlad pa nam potegnil, recimo, ne. Esih štih dobi pol, ne? Ja, veš, da esih štih, se veš, kak je esih štih. Jaz vem, ko sem čas, bodi tiho, tega je bilo kod reka, to smo erjo čas dovolj pucali, če drgač ni bilo, jele, ko je vse požel. Tako da, v glavnem, lej, sem pa vesel nekaj to, da rečemo zdaj, če gledaš, je veliko totih mladih vključenih v toto proizvodnjo, rečemo, lej, mlade vinske kraljice imamo, jele, mlade vinogradnike, mlade tete, da so žite mlad, rečemo tako, osveščen, jele, pa to, da se, vse veš, radi rečemo, da na mladih svet stoji, ne, se veš, ne, otroc pa, že to poli že malo, če so te prav učitelji, že malo v šol testirajo, kam kjer vleče, kak
poklic pa to rečemo. Pa vse to ti moram povedati, on dan je učiteljica v šoli tudi pa nam rekla učencom, da bi prinesli šolo nekaj toga, ko se vuste do, za vuste, ko je kaj toga, ne? Ja, veš, zastopen, ja. Te pa drug dan to takoj učenci to prinesli, te pa prinesla ona, ko je že, no vse ne vem kak je ime, te mola, prinesla in reka, teljčica, pogledajte, jaz sem pa prinesla lezalko, ko se da vuste, je rekla, vidi super, ti da ova en tak plus, pa vsedi se, super. Te pa odzodi tam en pubec zdvignu roko in rekel, tečica, jaz vam pa čokolado, ko se da v uste. Je rekla, vidiš, tudi super, en plus dobiš. Te je pa prišel, sosed odduj pep, 15 minut čez osmo, pa čist počosi, veš, lepo gre noter čez vrote, pa vrečkot in te šparamo v roki, pa lepo gre čisto počosi z vrečko, je rekla Tršica, ko pa ti zdaj si prišel? Je rekel Tršica, imam vrečki tule noter nekaj za vuste dati, je rekel, ko boš pomel tako velikega vrečki not za vuste dati? Je rekel, vam moram povedati, je za vuste sigurno, snoči je ata, mam noter ljuster, je rekel, ljuster, kaj je snoči ata, rekel mami, vgasni ljuč, da te ga dom vuste. Ja, to trojce so tudi perfrigan, jaz vem za en primer, veš, se veš tako, ko so se zvečer skup spravili pa to, ne, poj pa te mal bil mal firpčen, veš, ko te stara dva delata v cimri, se pa en dan zrajto se šel pa gor pa na umaro skril, veš, da bom zdaj to špego, kaj se noter v spalnici dogaja, veš. Pa pa te star, pa te stara pridete noter v cimer, jel, poistilo pa to, tjema bila, se ni neč videl pa to, pa sam, te malo je sam poslušal, ko je ona rekla, te starmo je rekla, ne tak, mal bolj levo, mal bolj levo. Ja prav, fajn je sam še čink en čink, mal bolj levo, pa še enkrat, mal bolj levo. Se je pa, te malo gor na omari zadere, je rekel, mama, ne več v levo, bom duel padel.